Jure je fant, ki se v ranem otroštvu za vse življenje zaljubi v podvodni svet. Po več kot 20 letih profesionalne potapljaške karijere kot tekmovalec in inštruktor, lahko rečem le, da me je morje resnično sprejelo medse. Potapljanje je šport, ki nas poveže z naravo, nas prisili v popolno sprostitev in poglobi vase. To je idealna protiutež stresnemu načinu življenja, ki ga poznamo danes. Skozi leta sem izšolal elitno ekipo strokovnjakov, ki smo postali prijatelji za vse življenje. Skupaj skrbimo za kvalitetno predajanje znanja novi generaciji nadebudnih potapljačev. Na hadvo tečajih se boš med ostalim naučil 5 ključnih prednosti. Pravilnega dihanja, mentalne priprave, izenačevati pritisk, varnega potapljanja in dosegati nepredstavljive globine. Na tečaju prejmeš trajni dostop do spletnih učilnic, jaz pa ti bom še dodatno predaval najpomembnejše vsebine. Pri bazenskih vajah boš v kontroliranem okolju preizkusil svoje zmogljivosti, spoznal svoje telo in teorijo prenesel v prakso. Morski del tečaja je najzanimivejši, saj boš lahko pod budnim očesom inštruktorjev varno napredoval proti večjim globinam. Tako boš izkoristil ves svoj potencial, mi pa ti bomo pokazali pot do skupnega cilja. Na hadu o tečajih je prisotnih več inštruktorjev, tako se vsakemu tečajniku posvetimo povsem individualno. Zaupalo nam je preko 3000 tečajnikov. Sprejmi izziv in se z nami potopi preko 20 metrov globine.